Lepo pozdravljeni. 6. december 2022 na praznik Miklavževanja smo v Tržiču, v Tržiškem muzeju, kjer imajo tudi slovenski smučarski muzej. Tukaj so razstavljeni predmeti, ki so jih uporabljali slovenski svetovni smučarski prvaki, ki so dosegali svetovne rezultate. A tukaj je danes domžalski karateist Darko Flis, ki bo danes naredil svoj karate nastop kot samostojni podpornik tem vrhunskim smučarjem in temu Tržiškemu muzeju. A ta nastop je dovolila direktorica muzeja, gospa Jana Babšek, za objavo na regijskem domžalskem portalu Domžalec. Ugh.